Kot slavnostni govornik je zbrane nagovoril Bogdan Osojnik. V govoru je opozoril, da je naše domoljubje odvisno od tega, kako občutimo državo. Dotaknil se je tudi aktualnih družbenih problemov, kot je večanje socialnih razlik, porast kriminala, neučinkovito zagotavljanje pravne varnosti, porast goljufij ter zmanjšan pomen vrednot in etike. Opozoril je na ogroženo prihodnost mladih, ki slabi zaupanje v državo in interes za družbeno delovanje. V današnjem času, kot pravi Osojnik, težko ločimo domoljubje od demagogije in populizma. Politika se deli na podlagi preteklosti in se s tem duhovno življenje napaja z nestrpnostjo in sovraštvom. Kaj se vam zdi, kaj je sedaj ključno pri vrednotah ene obene, kaj bi morali misliti trenutno, glede na situacijo? Morali bi misliti seveda, kako bomo prišli iz teh težav, ki so očitne in iz katerih ne bo tako lahko priti. Jaz nisem strokovnjak za gospodarske in finančne in druge stvari, ampak kot državljan občutim predvsem potrebo, da bi se normaliziralo naše politično stanje, da bi bilo čim manj sovraštva, čim več sodelovanja, da se ne bi tako nekaznovano širil kriminal, da bi ljudje prišli do dela in da bi se vsi državljani počutili dobro v tej državi, saj smo si jo ustvarili z veliko napora in žrtev. Obletnice bitke se je udeležil tudi general Vlado Kocman. Prav njegova vloga v bitki ni bila zanemarljiva, saj je z bombo napadel gnezdo mitraljezov. To so bili Italijani, so bili strašno iznenadeni, da smo mi gor prišli pred njih. Oni so zamudili, ker so računali, da je tu mogoče ena patrola, ki jo bodo razgnali, in so zamudili v to mogoče 5 minut. Udeleženec bitke pri Lenovem žlebu je bil tudi znani igralec Aleksander Valič. Kako se spominjate bitke pri Lenovem žlebu? O, strašno. A veste, takrat bil sem na Gorenjskem in 2 dni pred to bitko smo prišli sem v Zadolje, v bližino ena vasica. In čez 2 dni so nas tako rekoč peljali v eno najhujšo bitko, v katero je veliko mojih sotovarišev in prijateljev padlo. Jaz pa sem imel to srečo, da sem ostal živ. Čeprav sem imel dolžnost, da varujem pred bitko 4 mlade fante, ki so bili še brez orožja, in smo potem šli, veste, nazaj gor, smo rekli, pojdimo, da se ne bodo sami borili. Veliko jih je padlo, vsi bomo dobili orožje, da se bomo še mi. In pot gor v Četo smo začeli metati na Italijane kamne, ker drugega orožja nismo imeli. A veste, in potem smo šli do konca. In ostali smo živi, jaz pa še danes. Veste, da moram priti ta dogodek, ki je zame tako močno povezan z mojim življenjem in z mojimi čustvi in mišljenostjo, ker na vse zadnje tukaj je živelo pojem svoboda slovenskega naroda. Tam je najbolj dragocena. Borci so opozorili, da resnici ne gre ničesar dodati. Ob obletnici bitke je Jožen Dolšek podelil plaketo Jelenov žleb. To je prejel Stanko Oražem za prizadevno delo pri obnovi spomenikov in obeleži narodno-osvobodilnega boja. Srebrno priznanje je prejel Prvin Lavrič za požrtvovalno delo ter velik prispevek pri komemoracijah za pokojnimi NOB člani.